Občina Slovenske Konjice, Svet za invalide, Zavod za šport Slovenske Konjice in Osnovna šola ob Dravinji so v četrtek 31. maja 2012 ob 12. uri v športnem parku Osnovne šole ob Dravinji v Slovenskih Konjicah v sklopu projekta Občina po meri invalidov predstavile športne panoge primerne za invalidne osebe. Z omenjeno športno prireditvijo se invalidom in širši javnosti predstavljajo možnosti športnega udejstvovanja in hkrati druženja invalidnih oseb na Konjiškem. Svoje športne sposobnosti so pokazali Varstveno-delovni center Šentjur, enota Slovenske Konjice in Društvo Sožitje s predstavitvijo skupinskih elementov košarke, Društvo Vizija se je predstavilo z namiznim tenisom, Območno društvo invalidov Dravinske doline je pomerilo svoje moči v pikadu, Ribiška družina Slovenska Bistrica, ribiška sekcija Slovenske Konjice je prikazalo ribištvo, Osnovna šola pod goro, podružnična šola v parku se je predstavila z nekaj elementi atletike, Medobčinsko društvo gluhih in naglušnih Slovenske Konjice Vitanje in Zreče je prikazalo suhi ribolov, Saška Krop ples na invalidskem vozičku. Slovenske Konjice streljanje. Ja, lepo zdrav vsem. Senzorsko streljanje v glavnem, oziroma streljanje z strelskim pripomočki je bolj za treninge na suho. Recimo, če nimamo strelišča primernega, recimo za 50 metrov, lahko na 10 metrov streljaš pač v objektu. Drugače streljamo mi načeloma z zaraškim orožjem, ampak s pravim orožjem. Discipline, ki se streljajo, so od zračne puške, zračne pištole, malokalibrska puška, malokalibrska pištola. Tako da discipline kar dosti. Praktično isto, ko ostali člani streljamo, streljajo tudi invalidi. Razen da pač odvisno kakva okvara telesa je, takšne pripomočke pač invalidi uporabljajo. In plavalni klub Slovenske Konjice, potapljanje in elemente košarke. Član potapljač že 10 let. In kakšno je življenje pod vodo? Mirno, brez vozička. To je bilo moje naslednje vprašanje. Ne? Potapljače si ponavadi predstavljamo z velikimi plavutkami na nogah, pri vas je to verjetno malo drugače. Dejansko vsa oprema, vse veščine, vse znanja so čisto iste kot pri vseh ostalih hodečih potapljačih. Edina razlika pri nas je v tem, da pač ne uporabljamo za plavanje plavut. Torej, verjetno roke pri vas bolj delajo ali so to kakšne druge tehnike premikanja pod vodo? Načeloma roke več delajo, ampak potapljanje ni disciplina, v kateri bi tekmovali na dolžino ali pa na hitrost, ampak je to eno. Potapljanje je šport, pri katerem dejansko občuduješ podvodje. Poglejte, s čim vse se ukvarjajo invalidi, s kakšnimi športnimi panogami se ukvarjajo invalidi na Konjiškem in želim vam prijeten preostanek dneva še naprej.